ta ni vožen. Lahko skočaš. Sam zapel. A za mano? Gledaj me. Kar pel naprej.
če bi to vedel, pa bi zdržala do konca. Kor mi ratel. Tiloš. A? Moje priče, ni? Skor ti je ratel. Drsi. Drsi. Vidim, ja. To je leč ločva, če želiš. Okay,
skočaš. Klele, lahko imaš drop. Naprej pa ne vem kva je, tako da počas. Komarji. Zdaj ga ne bom. A ja, sem tukaj dol greš.